Poleg besedice november niste slišali zvočnega efekta. Bila je tišina. In v to novembrsko tišino so padle prve bele snežinke, zletele prve snežene kepe. Mi pa smo ugibali, kdo bo postal deseti mesečni zmagovalec Lojtrce domačih. Prav smo uganili, seštevek vaših glasov je pokazal, to je ansambl Franca Miheliča. Stavljiva, spi i zažari oči. Oba bi rada rekla si, za vse hvala ti, za vse hvala ti. Oba bi rada rekla si, novo vinu je vedele prekrasni dni. Brez ljubizni je življenje temna noč in ni dan ne dočaka, saj je okraj gora. Ko bi šel pri prvi, meni si smejuč, dal lepo posilju vremi. Čutiti tisoč drobnih stvari. A za manj tisti si, ti ga ne želi. Če bo dal nikdar drugemu nikdani. To se po praznikih ustaviva. Spih ti zažari. Oba bi rada rekla si, za vse hvala ti, za vse hvala ti. Oba bi rada rekla si, novo vino je vendarle prekrasni dni. S tem, da ne bom razkril skrivnosti, če povem, da sta Bernarda in Franc Mihelič mož in žena. Naj povem tole, na svojih neprestanih pevskih poteh prav gotovo srečujeta kraje, v katerih bi se rada ustavila. Pa vendar, kje je za vaju najlepši kraj? Za naju dva je najlepši kraj tam, kjer sva doma, v Sodražcih.